Na 7 hektarjev v velikem območju Zagreškega loga, za katerega je sedaj skrbelo predvsem tamkajšnje turistično društvo, želijo urediti zeliščarski park z nasadi, poskrbeti za objekte kulturne dediščine, v prostorih Zagreškega gasilskega doma pa vzpostaviti vstopno točko. Dobrih 160 tisoč evrov vreden turistični projekt s poudarjeno vseživljenjsko izobraževalno noto bo sofinanciran, gre za slabih 100 tisoč evrov, s sredstvi Evropskega kmetijskega sklada. Lansko leto je bilo na razvojnem centru oziroma se strani njihove komisije zadeva odobrena, vendar kasneje je šlo to na Agencijo za kmetijske trge, kjer so ponovno pregledovali našo vlogo. Občina je bila tako v januarju pozvana k nekaterim dopolnitvam in obrazložitvam, dodaja. Mi smo to postorili, tako da upam, da bo s tem projektom vse dobro in da bomo seveda dobili odločbo in posledično tudi pogodbo in bomo po mladnih mesecih pričeli z izvedbo tega projekta. Izobraževalnim vsebinam o pticah, bobrih in varstvu narave pa bo v prihodnje namenjena tudi ravnica v Bradulji v neposredni bližini jedra Škocjana. Seveda v tej fazi pripravljamo projekt, ki naj bi bil pripravljen nekje do poletja, na kar bi bil v poletnih mesecih tudi s strani razvojnega centra razpis v smislu CLD in na ta projekt bi se s tem novim projektom prijavili. Tudi za ureditev območja v Bradulji, ki bo hkrati v pomoč šoli pri izvedbi naravoslovnih vsebin, se nadejajo nepovratnih sredstev. Nekje 90 do 100 tisoč evrov, projekt je nekako ocenjen tudi 150 tisoč, tako da bo mogla občina še lastno sredstvo zagotavljati, ampak to bi bila nekako velika pridobitev za ta del. Z dostopno potjo in leseno brvjo, ki bo povezala oba bregova Radulje, bodo učencem omogočili lažji dostop do prihodnjega športno-rekreacijskega centra v spodnjem delu Škocjana. Ker gre za poplavno ravnico in območje Nature 2000, bodo posegi v prostor omejeni, še dodaja.